Mă tot vreau să văd. Kaj si ne namen tega štanta? Namen štanta je toliko posedovalnica rabljenih predmetov. Imamo, štant imamo vsako prvo soboto v mesecu. Zdaj odpiramo v kratkem trgovino z rabljenimi predmeti, isto. 13. aprila bo otvoritev, tako da bomo pa imeli še trgovino, poleg štanta. Štant bomo pa vedno imeli. Te inkle prodajamo po simboličnih cenah, ki jih stranke pa nam podarijo, te artikle. Okay. A pa se prodake, mislim, kupujejo ljudje? Ja, seveda, da kupujejo, ja. Kdo pa podali te zadeve, pa če si? Ja, tiske in te stvari so odveč, ne. Ja. Nam prinesejo, podarijo, pa si lahko drugega kupijo za simbolično ceno in tako. To je namen je stara roba, nova raba, ne. To pa je najdražja stvar, ki je... Najdražja stvar? Najdražja za 10 evrov, tole mu pomagali, ja. Tehnica, ne, lauke za 10 evrov. Vaša moja plača preko 2 evra, evro. Kam pa gre ta denar, pa to za Kralje ulice? Ja, mi smo zaposleni, to je Lotska sklad, to je prvič v Sloveniji. Aha. Prvi ta prvič, nova raba.